Lepo pozdravljeni udeleženci preko spleta, preko okolja Zoom, na katerega smo se žal morali navaditi in ki prinaša določene prednosti, pa tudi kakšno slabost in prav slednje bomo nagovorili v naslednji etapi, naslednji fazi projekta EPO. Danes pa, torej zadnji, v zaporedju 14 forumov, prvi trije na temo prihodnosti izobraževanja nasploh, za nas je seveda zanimiva prihodnost izobraževanja odraslih in zadnjih 8 z današnjim vred na temo spretnosti za življenje. Vse, kar je bilo do zdaj izpeljano in tudi današnji forum, vse je posneto in na ogled tudi kasneje na spletnih straneh teh posameznih dogodkov. V ozadju pa je seveda YouTube kanal Andragoškega centra Slovenije, na katerem vse naše te in še mnoge druge vsebine redno objavljamo. Danes čutim prav veliko odgovornost, pa tudi veselje, ki se vleče že v trenutka, ko smo tako sklenili, in veliko hvaležnost do svojih treh kolegic na Andragoškem centru. To so Estera, magistra Estera Možina, dr. Petra Javrh in dr. Tina Kompare Jampani. Rekle smo namreč, fino, finančne in potrošniške spretnosti, to bomo pa naredili skupaj. Seveda se zahvaljujem tudi skupini, razvojni skupini, ki je pomagala pri pripravi vsega, kar je do zdaj že narejeno. S projektom ste začeli junija 2022, nadaljeval se bo še v naslednje leto, tja do konca maja. In mislim, da ste že dosegli ogromno rezultatov, saj programi, ki so bili delno že predstavljeni na letnem posvetu o izobraževanju odraslih, tudi ti posnetki so na voljo. Skratka, vse to se že počasi upeljuje v prakso, tako da morebiti bomo naslovili tudi to, kako se stvari že udejanjajo in to je tudi namen. Čim več stvari, o katerih govorimo, o katerih razpravljamo, jih raziskujemo, spraviti v življenje k ljudem, ki jim je vse to namenjeno. Tako, zdaj pa predlagam, da kar takoj začnemo, da nekako opredelimo polje našega današnjega opazovanja, preučevanja. In v ta namen smo posneli s predstavnico bankarjuma en prav luštkan video, 3-minuten, ki predstavlja odnos Slovencev do denarja. Je morda malce specifičen, če bi imeli čas, bi ga lahko primerjali, pa tudi ga bomo v Petrinem prispevku, z odnosom drugih narodov v Evropski uniji do denarja, ampak pri nas to polje opredeljuje že naši pregovori. Uporabila sem jih sama v uvodnem nagovoru, v programu, kot ste lahko prebrali. To so podnaslovi posameznih obeh delov današnjega programa. Uporabila jih je pa tudi Urška. Prisluhnemo ji. Lepo pozdravljeni v Bankarjumu, Muzeju bančništva Slovenije, ki se nahaja v samem centru Ljubljane na Čopovi ulici, v secesijski stavbi nekdanje mestne hranilnice Ljubljanske. Pogledali si bomo, kako smo Slovenci v odnosu do denarja skozi zgodovino do danes. Če je najstarejša bančna storitev na svetu kredit, posojilo in z njim tudi dolg, ki sta oba stara že več kot 5000 let, se kaj kmalo pojavi z njima tudi varčevanje. Izmojstrenost v varčnosti bi lahko povezovali z močno šolo varčevanja, skozi katero smo šli skozi zgodovino. Začne se že s prvo bančno institucijo na naših tleh, to je Kranjsko hranilnico iz leta 1820 še v Habsburški monarhiji. Nato se z razmahom mestnih hranilnic v mestih in kreditnih zadrug v vaseh krepi še danes poznani pregovor zrno na zrno pogača, kamen na kamen palača. Varčevanje je še dodatno pridobilo na teži po drugi svetovni vojni, ko v Jugoslaviji varčevanje postane državljanska dolžnost. V tem duhu so bile vzgojene generacije in generacije odraslih in otrok, kar lahko vpliva na to, da smo Slovenci še danes nagnjeni k temu, da varčujemo in da zaupamo bankam. Verjetno se spomnite svojih babic in dedkov ali pa svojih staršev, ki varčujejo za hude čase. To je ena izmed temeljnih naravnanosti v Sloveniji, kakor tudi to, da se za razliko od skandinavskih držav Slovenci o denarju ne pogovarjamo svojo družino, kaj šele s prijatelji. Druga naravnanost, ki jo imamo Slovenci, je pa ta, da se dajemo v nemočno vlogo s tem, ko verjamemo, in gotovo poznate ta izrek, da je denar sveta vladar.
V resnici pa je obvladovanje denarja veščina, ki se lahko naučimo in jo uveljavljamo s pridom in z veliko truda ter discipline, kakor tudi vsaka stvar, ki je pomembna v življenju. Če se osredotočamo na najnovejše statistične raziskave z področja denarja, slovenska gospodinstva od evropskega povprečja odstopamo na dveh področjih. Odstopamo v odstotkih bančnih vlog, ki jih imamo več kot je evropsko povprečje, kakor odstopamo tudi v gotovini, ki je prav tako imamo več kot je evropsko povprečje. S drugimi besedami smo Slovenci pri ravnanju z denarjem konservativni, kakor to pogosto slišimo v medijih, saj gotovina in vloge predstavljajo več kot polovico našega finančnega premoženja. Neradi pa se podajamo na področje investiranja, ker se bojimo tveganj. To lahko izvira tudi z tega, ker imamo premalo znanj in se zato raje zatečemo v varno opcijo bančnih depozitov na banki. Naša konservativnost lahko na eni strani izvira iz naše zgodovine, po drugi strani pa lahko izvira tudi iz tega, da je finančna pismenost, ki je ena temeljnih veščin, izključena iz šolskega sistema. In ker za izobraževanje nikoli ni prepozno, bankarjev modelamo na tem, da iz muzeja odidete bogatejši za spoznanje. Denar pomembno vpliva na naše življenje. Še pomembneje pa je, kako znamo z njim ravnati. Lepa hvala, Urški. Kdo bi si mislil, da lahko tako širino, vsebinsko širino in časovno dolžino spraviš v 3 minute, ampak uspelo vama je, Urška in Darjan. Pri babicah in dedkih sem malo še pričakovala omembo nogavic, v katere spravljamo denar, ampak to mogoče vendarle ni več aktualno. Morda pa. Na srečo je zdaj še z nami gospa Irena Čuk, direktorica Bankarjuma. Pozdravljena, gospa Irena. A bi vi še kaj dodali, bi našim udeležencem kaj povedali, jih morda povabili v Bankarjum, kjer iz Andragoškega centra vemo, da krasna usposabljanja oziroma vodstva skozi Bankarjum organizirate. Izvolite, beseda je vaša. Samo mikrofona ne pozabite vklopiti, prosim. Gospa Irena Čuk. Aha. Kot je navada, se dogaja, da je pri Zoomu tudi kdaj pa kdaj kakšna tehnična težava. Gospa Irena je zagotovo z nami. Jaz imam tudi nek message tukaj. V skrajnem primeru pa lahko... Ja, pravi, da ne more vklopiti mikrofona. Torej, to so tiste... Lahko. Poskusite mogoče gospa Irena še enkrat. Franci naš trdi, da lahko, zdaj pa... Mogoče vidva še to malo vadita, pa mi med tem na srečo posnet prispevek odvrtimo. Na vrsti je dr. Petra Javrh, torej tudi sodelavka Andragoškega centra Slovenije, ki bo govorila o tem, kaj nam sporočajo zadnji podatki. Ti zadnji podatki so dejansko letošnji. Pri statistiki ni vedno čisto tako, da so res zadnji, ampak na srečo na evropski ravni je bil eurobarometer izpeljan v letošnjem letu prav na to temo. Tako da nam omogoča vpogled v podatke ne samo za Slovenijo, ampak tudi primerjave z drugimi evropskimi državami. Poglejmo si tale prispevek. Pripovedovala bom o tem, kaj nam sporočajo zadnji podatki o finančni pismenosti odraslih. Najprej bi se rada... svetila pravzaprav tem spoznanjem, ki smo jih pridobili v naših analizah, v katerih smo pravzaprav prečesali področje finančne pismenosti, saj področje finančne pismenosti odraslih. Kaj smo ugotovili, ko smo analizirali tako obstoječo ponudbo izobraževalnih programov za finančno pismenost, koliko jih v Sloveniji je, oziroma preanalizirali raziskave na tem področju. Ugotovili smo, da je potrebna celostna in aktualna opredelitev področja finančne pismenosti. Namreč na področju je zelo različno tako razumevanje kot opredelitve same finančne pismenosti. In sicer razlike so tako za področje finančne pismenosti mladih, ker je tega prisotnega nekoliko več,
in pa seveda tudi odraslih oziroma tako imenovanih seniorjev, kot se imenujejo naši odrasli, s katerimi smo razmišljali o tem področju. Potem smo ugotovili, da seveda so zdaj v zadnjih letih logično nastale nove potrebe po finančni pismenosti, razvoj kriptovalut, spremenjene ponudbe na bankah, na zavarovalnicah in pa predvsem ta nova situacija z negotovo socialno varnostjo v starosti je ena velika sprememba in pa morda tudi vpliv interneta oziroma zlorab, prevar spletnih, pač spletnega poslovanja, ki seveda vpliva na to, da ljudje pravzaprav vstopajo v finančni svet ali pa na finančno, v finančno pokrajino premalo pripravljeni. Tretja naša ugotovitev je, da odrasli pravzaprav niso bili deležni sistematičnega izobraževanja na področju finančne pismenosti. Kar pomeni, da so na nek način prikrajšani za neko osnovno finančno pismenost. Seveda, tukaj smo naleteli še na dodatno dejstvo, na dodaten problem, da ni dovolj usposobljenih učiteljev in izobraževalcev. In pa sploh dejstvo, da ni dovolj splošnih izobraževalnih programov za odrasle, ki bi pa želeli nekje nadoknaditi to znanje in pridobiti in ga pridobiti. Seveda pa ne smemo reči, da v bistvu te ponudbe že ni, da ne obstaja raznolika ponudba na področju finančne pismenosti, torej izobraževanj z različnih vidikov, ki sodijo v finančno pismenost, ki so jih razvijale tako recimo omrežje izobraževalnih organizacij nekatere, kot recimo nacionalna univerzitetna knjižnica, razne zasebna podjetja in pa seveda za otroke oziroma mladino poteka kar intenzivna dejavnost na tem področju, kjer se različni izvajalci ukvarjajo s poučevanjem mladine. Zelo pomembne so opredelitve osnovnih pojmov. Tako imamo recimo ene tri osnovne pojme, na katere moramo biti zelo pozorni in to so finančna zmožnost, finančna pismenost in pa finančno pismena oseba, da bomo vedeli sploh, o čem tukaj govorimo. Torej, finančna zmožnost je ta najširši vidik finančne pismenosti in je na nek način kombinacija finančne pismenosti in pa finančnega ravnanja, s katerim je mogoče dosegati finančno blagostanje, kar je pa cilj vsega tega našega prizadevanja. Razvita finančna pismenost omogoča sprejemanje ustreznih finančnih odločitev na eni strani in pa doseganje finančnega blagostanja zase in za svoje bližnje. To pa na drugi strani pomeni z drugimi besedami, da ta razvita finančna pismenost na nek način omogoča aktivno participacijo v vsakodnevnem življenju, ki je obogateno z mnogimi novimi tehnologijami, a ne, da jih znamo tudi uporabljati in seveda s tem omogoča pravo finančno vključenost. Zdaj, kakšna je finančno pismena oseba? To je tisti človek, ki bo znal načrtovati svojo finančno prihodnost, se zna izogniti pretiranemu ali pa škodljivemu zadolževanju, prevaram ali pa goljufijam na tem področju in ki hkrati tudi razume, da mora nenehno v bistvu se učiti in nekje vlagati v pridobivanje novega znanja in izkušenj na tem področju, zato da utrjuje svojo finančno odpornost. Torej, kakšni so zadnji podatki o finančni pismenosti? Rezultati študij, ki so bili zdaj v zadnjih letih narejene, nakazujejo tole, bom citirala. Primerno spodbujanje k zaželenemu finančnemu ravnanju je za potrošnike z nizkimi dohodki precej bolj pomembno, kot da jih poučujemo o financah in finančnih spretnostih. Torej, raziskava, ki sem jo omenjala, ne, torej zadnji podatki iz letošnjega leta, je raziskava Evropske unije, ki jo opravlja Eurobarometer
In sicer gre za spremljanje ravni finančne pismenosti odraslih v 27 državah Evropske unije. Vzorec so bili pa državljani od 18. leta starosti, državljani Evropske unije. Zajetih je bilo skupaj več kot 26 tisoč respondentov, to je približno 1000 na državo. In je metoda zajemala tako samo oceno finančne pismenosti, kot tudi meritev, predvsem testiranje znanja. Katere so zdaj ključne ugotovitve, ki se mi zdi, da so relevantne za nas, izobraževalcev odraslih? Najpomembnejša je, da je ta raziskava potrdila ali pa pokazala nesporno potrebo po finančnem izobraževanju. Zlasti pa določenih skupin prebivalcev Evropske unije, kot so recimo ženske, predvsem starejše ženske, mlajši, torej mladi, ki šele vstopajo v svet dela, recimo skupin ljudi z nižjimi dohodki, ki imajo ponovadi, seveda kot vemo, tudi nižjo izobrazbo, torej manj znanja, in pa ljudi z nižjo stopnjo splošne izobrazbe, ki so nekje na robu družbe, ki so izrinjeni iz nekak splošnih dejavnosti družbe. Ključne ugotovitve za celotno Evropsko unijo so nekako pričakovane. In sicer, da približno 18% ljudi ali pa prebivalcev ima nizko stopnjo finančne pismenosti, 18 prav toliko, a ne visoko, in ostali so nekje v sredini. Se pravi, gre za neko normalno distribucijo, neko povprečno distribucijo podatkov in to je bil pravzaprav tudi pričakovan podatek. Med državami seveda Evropske unije obstajajo velike razlike, a ne? In samo 4 države so, kjer ima več kot četrtina državljanov visoko oceno finančne pismenosti. In precej presenetljivo je, ne, da se je med temi državami znašla tudi Slovenija. Finančna pismenost je načeloma v tej raziskavi izračunana kot utežena ocena znanja in vedenja, torej finančnega znanja o tem, kako ne ravnamo na tem finančnem področju. In oba dejavnika imata enako težo. Razpon je bil od nič do 10 in Slovenija je dosegla v bistvu 61% ljudi je doseglo srednje dosežke, se pravi v razponu od 5 do 9 odgovorov, 12% je doseglo zelo nizke dosežke in to je bilo pravilnih 5 odgovorov ali pa manj. In v bistvu 27% jih je doseglo v bistvu visoke dosežke, to pomeni, da so dosegli 9 ali 10 odgovorov, ki so bili pravilni, v primerjavi recimo z EU povprečjem, kjer je to doseglo 18%. In tudi, kot sem že prej omenila, 18% je bilo tistih, ki so imeli nizke dosežke, pri tem, ko v Sloveniji je bilo takih 12%. Tako da skupna ocena res kaže, da je Slovenija tukaj le kar dobro pozicionirana. Torej, rekli smo, da skupna ocena finančne pismenosti je sestavljena iz znanja in vedenja, ravnanja. Zdaj, kakšni so bili pa rezultati Slovenije v finančnem znanju? Najprej si poglejmo, kakšni so bili rezultati za celotno Evropo oziroma za celotno raziskavo. In sicer 66% jih je, torej udeleženih je pravilno povezovalo višje donose z večjimi naložbenimi tveganji. Ne, se pravi, da dobro razumejo to področje finančne pismenosti. 65% jih je razumelo vpliv inflacije in njene posledice ali pa možne posledice na kupno moč. 56%, to je pa že kar bistveno manj, a ne, jih pa je vedelo, da je vlaganje v raznovrstna podjetja
manj tvegano kot vlaganje v eno samo podjetje. Se pravi, da tega principa ali pa te zakonitosti pozna komaj polovica, pravzaprav Evropejcev, nekoliko več kot polovica. Še slabši rezultati so pa recimo glede obrestnega računa, in sicer 45%, samo 45% Evropejcev dobro razume princip obresti. Kljub temu, da je ta princip ali pa ta koncept za upravljanje financ, kot vemo, v bistvu zelo pomemben in je zelo pomemben za doseganje dolgoročnih ciljev varčevanja. In tu že vidimo, zakaj pravzaprav lahko govorimo o potrebi po finančnem, po izobraževanju za finančno pismenost odraslih. Samo 20% Evropejcev pa razume, kako obrestne mere vplivajo na cene obveznic. Tukaj gre pa že za nekoliko bolj zapleteno specifično znanje, ki je očitno v bistvu v domeni le 20% ljudi v Evropi. Kakšni pa so podatki o finančnem znanju za Slovenijo? Če upoštevamo to, da je finančno znanje ta podatek izračunan iz števila pravilnih odgovorov na 5 vprašanj o financah in seveda je rezultat v razponu od 0 do 5. Slovenija je tukaj le dosegla v bistvu 36% visokih dosežkov, se pravi, da so ljudje na 4 do 5 vprašanj, se pravi, na vsa ali pa na eno manj, odgovorili pravilno. Polovica Slovencev oziroma državljanov, prebivalcev Slovenije pa so odgovorili vsaj 2 do 3 odgovore pravilno. To se pravi, so dosegli srednji dosežek. Le 15% jih je takih, ki so dosegli nič ali pa samo, ki so pravilno rešili nič, odgovorili nič ali pa en odgovor. Kakšno je pa finančno vedenje oziroma finančno ravnanje v Sloveniji? Seveda moramo to upoštevati, da je to spet sintetičen podatek, ki je izračunan kot število finančno podkovanih ravnanj v zvezi z izbiro izdelkov, beleženjem stroškov, naprimer, ali pa prizadevanjem za dosego finančnih ciljev. In razpon je bil tukaj od 1 do 3. Slovenija je dosegla 73% visokih dosežkov, se pravi, da je 73% ljudi doseglo 4 ali pa 5 pravilnih odgovorov, medtem ko je nizke dosežke doseglo le 8%. To je enako kot v Evropski uniji, ampak srednjih dosežkov, skupina srednjimi dosežki je v Sloveniji bistveno manjša na račun tiste z višjimi dosežki. Se pravi, da tudi tukaj vidimo, ne, da v bistvu glede ravnanja oziroma vedenja imamo v bistvu v Sloveniji kar dobre rezultate. Značilno za Slovence pa je, da smo precej kritični sami do sebe, kar se je seveda pokazalo tudi tukaj, kajti med vprašanje je bila tudi samo ocena finančne pismenosti v Sloveniji. In sicer se je vprašanje glasilo takole, kako bi ocenili svoje splošno znanje o finančnih zadevah v primerjavi z drugimi odraslimi v Sloveniji. In Slovenija tukaj je imela le 4% tistih, ki so rekli, da je zelo visoko v primerjavi z drugimi. 21% jih je reklo, da imajo dokaj visoko znanje v primerjavi z drugimi, 62% pa nekje povprečno. Rezultat na teh nižjih, se pravi dokaj nizko, zelo nizko ali pa celo ne vem, pa so dokaj podobni kot v Evropski uniji, se pravi 11% jih je nekako reklo, da imajo dokaj nizko znanje, medtem ko le 2% v Sloveniji so pa rekli, da zelo nizko in 1%, da ne vedo, da ne vedo, kakšno je njihovo znanje finančne pismenosti. Zelo zanimivi pa so rezultati, ko gledamo distribucijo glede na starostne skupine. Visoko raven finančne pismenosti dosegajo starejši, če generaliziramo,
In v bistvu imajo mlajši nekoliko slabšo raven finančne pismenosti, generalno gledano. Seveda, srednjo raven rezultatov imajo boljšo tisti v nekako v srednjih letih, se pravi tam od 45 pa do 25 let starosti. Medtem, ko nizka raven, a ne, kot vidimo, kot se to lepo pokaže tudi na tem grafu, je največja ali pa najbolj izrazita pri tej starostni skupini mladih, ki šele vstopajo na trg dela oziroma na področje dela. Ta rezultat kaže tudi na to, zakaj pravzaprav je potrebno posebno pozornost namenjati skupini starejših odraslih in pa tistih, ki mlajših, ki komaj vstopajo v svet dela. Glede na to, da je veliko govora tudi o digitalizaciji družbe, so zelo zanimivi tudi podatki o digitalnih finančnih storitvah. In sicer je več kot 60% Evropejcev uporaba digitalnih finančnih storitev všeč, naprimer spletno bančništvo ali pa mobilna izplačila in tako naprej. 95% Fincev, recimo, meni, da je to zelo udobno ali pa vsaj deloma udobno. Se pravi, skoraj večina, tako rekoč vsi bi rekli lepo. Medtem ko za primerjavo v Sloveniji je pa takih 76%. Na začetku sem izpostavila pravzaprav to finančno zmožnost, za katero smo rekli, ne, da je sestavljena iz finančnega znanja, iz finančnih spretnosti in pa ravnanj, s katerimi nekako dosegamo cilj. To je blagostanje za posameznika in za njegove bližnje. To finančna zmožnost je ena izmed pomembnih dimenzij finančnega blagostanja, lahko rečemo. So pa še druge komponente finančnega blagostanja. Kot sem rekla, je finančna pismenost, finančno znanje in pa finančno vedenje in delovanje. Vse to dvoje pa lahko poimenujemo tudi na drug način. In sicer rečemo, da je to zdrav odnos do financ. Ta zdrav odnos do financ strokovnjaki nekako imenujejo finančna odpornost. Finančna odpornost je pa tudi hkrati cilj finančnega izobraževanja, tega, kar si želimo. Kaj pa bi želeli s to finančno odpornostjo doseči, se pravi upravljanje z lastnim denarjem, svobodno upravljanje, odgovorno, informirano upravljanje z lastnim denarjem, zato da bi ljudje lažje dosegali lastne finančne cilje in pa, da bi se uspešno lahko izognili finančnim stresom in ostalim finančnim težavam, ki bodo prihodnje ravno tako na obzorju ali pa so že na obzorju, kot so prišle zdaj. Zelo pomembno se mi zdi ukvarjanje z vprašanjem, kaj to je finančna pokrajina v današnjem času, kaj to sploh pomeni. In kaj v tej finančni pokrajini pomeni finančno pismena oseba? Hvala lepa, Petra. Odlično si nam predstavila problematiko, ne samo z vidika eurobarometrovih rezultatov, ampak širše, tako kot ti znaš in vedno tudi narediš. Nekako te je podpiral ves čas gospod Roman Budna, ki je v klepetalnici tudi pisal o tem, da so pomembni znanje, vedenje in pa vsekakor tudi odnos. Tako da menim, da v tem trenutku imamo dovolj takih izhodiščnih pogledov, podatkov, zato da gremo še nekoliko globlje. Na nek način za vse forume ugotavljamo, da po eni strani odgovarjamo na vprašanje, kaj vse je tisto, kar je predmet našega preučevanja, pogovarjanja, dialogov in po drugi strani, kako vse to potem tudi spraviti v realno življenje. In podobno se nam dogaja tudi danes. Kaj
Na ta vprašanja bomo dobili kmalu odgovor, kako pa tudi, pravzaprav tukaj računam zelo na našo Ano, ki se nam je tudi pridružila že, ker po eni strani, tako kot tudi gospod Roman omenja, Slovenci, kar mislimo, da obvladamo, ali pa je to precej človeško, imaš občutek, da obvladaš denar, dokler ga nenadoma ni dovolj. Ali pa v redkih primerih, ko ga je preveč, to tudi zna biti finančni stres. Si samo predstavljam, ne vem. Tako da, Petra, bi nam ti želela še kaj sporočiti, ti si v svoji varni in udobni pisarni, odkudar je tudi bil tale posnetek, bi še kaj dodala morda? Ja, mogoče pa res samo še eno stvar in sicer to, kar si rekla, da morda premalokrat mislimo tudi na to, da je veliko denarja naenkrat, lahko za poprečnega ali pa tudi nečisto poprečnega človeka lahko kar hud stres. In da ta finančna, ko bi rekla, odpornost ni tako enoznačen pojem, kot bi si morda na prvo žogo mislili. Ne? Tako da res se mi zdi zelo pomembno, da odpiramo široka polja, da gledamo različne vidike namreč, ker osebno poznam mlado, zelo mlado družino, kjer je prišlo do tega, da so z trdim delom seveda, ampak na področju pač računalništva zelo hitro, zelo obogateli in v bistvu, ker gre za ne moje sorodnike, nas pravzaprav vse v rodbini malo skrbi, kaj bo zdaj to povzročilo, ker sta oba pustila službo in se preselila in tako naprej in tako naprej. Skratka, v zavesti poprečnih ljudi tazga načina življenja ne poznamo prav dobro. Tako da tukaj se mi zdi, da je en tak vidik, ko govorimo mogoče bolj o teh tragičnih stvarih, ne, pa da vidimo, da tudi pozitivni izhod seboj nosi, mogoče lahko ne pasti. Samo to se mi zdi res odlično tudi za razmišljati za naše otroke, za naše potomce, za naprej. Hvala. Ja, tudi dobrega očitno lahko preveč. Hvala lepa. Zdaj se pa samo še za hipec vrnimo k bankarjumu. Gospa Irena Čuk, vam je uspelo se povezati z nami, tako da vas tudi slišimo. Ja, lep pozdrav sem skupaj. Iz bankarjuma moram reči, da smo zelo ponosni na to dejstvo, da lahko sodelujemo v projektu finančne pismenosti odraslih, že zato, ker je to ena od naših poslanstv. Mi poleg tega, da v muzeju predstavljamo zgodovino denarja in bančnih inštitucij v svetu in na slovenskem in prikazujemo bančne prakse, seveda tudi vidimo naše finančno znanje. Na teh delavnicah sodobnega ravnanja s denarjem se nam pokaže to, kar je predhodna govornica prej povedala. Mi je bilo strašno zanimivo. Namreč starejši ljudje, ko pridejo k nam na delavnico, se vidi, da imajo neko osnovno zavedanje o tem, kako pomembno je varčevanje, zavedajo se pasti zadolževanja, zavedajo se tudi pasti investiranja. Ko pa govorimo z mladimi, pa tukaj govorim tudi o študentih ekonomske fakultete, o srednješolcih, pa nimajo pojma. Tam bi se pa najrajš pogovarjali o bitcoinih. In to nas recimo zelo zelo skrbi. Na drugi strani, ko se pogovarjam z učenci iz osnovnih šol, veste, skoraj nihče ne dobiva žepnine. Kako to, da starši nismo toliko, da bi v zgodnih otroških letih v osnovni šoli otroku dajali žepnino in ga s tem počasi uvedli v dejstvo, da je denar vedno omejen, vedno bo omejen in znotraj tega moramo pridobiti neke veščine, kako z njim delati. Tok nakrat. Odlično, najlepša hvala. Ja, s tem samo dokazujete, kar mi ves čas na vseh forumih pravzaprav trdimo. Vse življenjsko učenje je silnega pomena, treba je začeti pri otrocih, pri mladih in to potem samo še nadgrajevati in se učiti pravzaprav ves čas o tem, kaj vse je treba upoštevati in kako je treba ravnati. Najlepša hvala tudi za celoten prispevek in s pridom ga uporabljajte. Pa še poziv, čim več se povezujemo z bankarjumom, nimajo vsi tega, Slovenija to ima, Ljubljana to ima in dajmo širiti ta odličen primer prakse.
Tako, zdaj pa gremo še k potrošniškim spretnostim, to je ta drugi del današnjega foruma. In zdaj takole, če pogledam čisto osebno, imam včasih slabo vest, ker trošim, ne? Potem mi je bilo strašno zanimivo v času COVID-a ugotavljati, da če pa premalo trošim, pa spet ni fajn, ker na nek način prekinem krog, ki pa mora teči in to dobro teči, zato da poganjamo gospodarstvo, da ima družba te materialne osnove in torej trošiti ja, ampak na pravi način, pa tudi kaj trošiti in česa ne trošiti. In verjamem, Alina, ki je danes z mano tukaj iz Zveze potrošnikov Slovenije, da nam boš povedala kaj več o tem, še zlasti glede na ta zabavni naslov, da je potrošnik pravzaprav zaposlitev za nedoločen poln delovni čas. Izvoli, Alina, povej nekaj za začetek, potem te bom pa tudi malo prekinjala, prav? Ja, lep pozdrav, hvala za povabilo. Tako, jaz sem zbrala naslov potrošnik zaposlitev za polni delovni čas z vprašajem na koncu. Uh-huh. To se pravi, ali je to zaposlitev za polni delovni čas in tudi katere veščine, kaj vse potrebujemo, a smo mogoče preobremenjeni zaradi tega, ne? In kako to pravzaprav pozitivno izpeljati. Zdaj, recimo, ne, da imamo nek oglas za delo, ne, za vodjo potrošniških odločitev. Ko sem jaz to poimenovala. Zdaj, kdo bi bil ta vodja, ne, to je tukaj sicer delovno mesto razpisano za eno osebo, ampak mišljeno je, da je to nek družinski projekt. To se pravi, to sta partnerja in to, kar si tudi omenila, ne, otroci. Ne. Otroke moramo čim prej v to upeljati, ne, ne moramo pričakovati, da bodo pri 18-ih pa potem vse znali. Ne. Ker ravno te potrošniške veščine, ne, so pogosto tisto, kar nas v šoli ne naučijo. To se pravi, to moramo tudi dobiti doma, ne, in otroke vklopiti, da pri tem sodelujejo od majhnega, to kolikor lahko za svoje leta. Ne. Zdaj, kaj je opis nalog, ne, recimo takega delovnega mesta, spremljanje in primerjava cen. Zdaj, prva postavka, recimo, ne, to se sliši zelo enostavno, če primerjamo cene, ne vem, pralnega stroja. Ne. Imamo en model, gremo na internet in to je to. Ne. Zdaj, če pa treba primerjati, recimo, pakete za internet pa televizijo, ali pa a je ceneje kupiti avto na leasing ali z gotovino, ali pa da ne omenjam primerjavo kreditov, pa se te stvari potem seveda začnejo zapletati. Naprej, ne, izbira najboljšega izdelka in storitve. Tudi se sliši enostavno, dokler ne pomislimo, kateri, kaj pa je najboljše. Ne. A je to zdaj samo to, kar je nam najbolj všeč, ali je tukaj tudi v zadju neka kakovost, neki testi mogoče, da mi vemo, ne, kaj je v izdelku in tudi to, da izdelk ni nevaren, konc koncev. Ne. Naprej, kritično ocenjevanje oglasov, to se mi zdi v današnjem času je velik izziv, ne? Zato, predvsem zato, ker pravzaprav ne vemo več, kaj sploh oglas je. Ne? Zato, ker imamo influencerje, ki ne povedo vsaj mladim, ne, da so to oglasi. Imamo prikrito oglaševanje, ki se pretvarja, da je nek novinarski izdelek in tako dalje. Ne? Tako da je treba res paziti, kdo daje objektivne informacije in kje gre za nek drug motiv. Ne. Če nadaljujem omenjevanje impulzivnih odločitev, ne, to je za potrošnika izjemno pomembno. Tako, kot si rekla, koliko kupovati, kdaj kupovati, kaj kupovati, ne, sigurno ne impulzivno, ne, da se odločim zdaj le, ko sem dobre volje, pa si nekaj kupim, ali pa ko sem slabe volje, pa si nekaj kupim, to se pravi, da delujem nekako čim bolj racionalno. Matematika, ne, zdaj jaz prihajam iz finančnega oddelka, tam je nekaj matematike in presenetljivo mogoče za koga, ne, za ljudi so že preproste matematične operacije lahko izziv. Ne. Kaj so to odstotki? Ne. Kako zdaj to zračunati? Kaj to pomeni? Ne. Tako da je potrebno nekaj znanja tudi na tem področju. Ne. Finančna stabilnost, to je neka širša, ne, tudi danes govorimo o finančni pismenosti, skrb za finančno stabilnost je sigurno skrb te vodje potrošniških odločitev v družini, ne? Da denar je, da vemo, odkot prihaja, koliko, kam gre, kaj bo jutri, ne? Kaj bo naslednje leto, kaj bo, ko se upokojimo in tako dalje. Ne? Konec koncev tudi zdrava hrana, da znamo načrtovati, to se pravi, da vemo, kaj bomo jedli, ne? Koliko bomo tega pojedli, a gremo zdaj lačni v trgovino, brez načrta, pa mečemo v voziček, ne? Ali je to neka malo bolj premišljena odločitev.
potem tudi neke osnove zakonodaje, ne? Zdaj ne pravim, da mora biti potrošnik pravnik, ne? Ampak vemo pa, da se slej, ko prej srečaš, da je treba v en zakon nekaj pogledati, pa mogoče vse osnove razumeti, ne? Kako deluje in tako dalje. Ne? In pa potem seveda še za konec, ne? Digitalna orodja, tukaj moram upozoriti, da nekako apeliram, no, na vse ponudnike, da naj tukaj skrbijo tudi za šibkejše skupine potrošnikov. Ne. Nismo vsi odraščali s pametnimi telefoni, zdaj je to dobro ali slabo, ne. Je tudi dobro, lahko rečemo, ne. Ampak pomembno je vedeti, ne, da seniori še posebej, pa ne nujno, ne, ampak kdorkoli morda ni tako digitalno pismen, ni prav, da se ga sili v uporabo digitalnih naprav in da je to edina možnost, ki jo ima. Ne. In potem za konec seveda pa še skrb za okolje. Ne. Potrošniki se nam pogosto pravi, ne, mi moramo izvajati nek pritisk na podjetja, ne, da bo zeleno, da bo čim manj ogljičnega vtisa in tako dalje. Ne. In seveda imamo to možnost, ne, ampak tudi to ni vedno enostavno, kajti tudi tukaj, ne, kot rečemo greenwashing, ne, to se pravi neko preoblačenje v zeleno, če tako rečem, ne, nas zna tudi kdaj zavesti. Ne. Tako da, če zaključim zdaj s tem oglasom, ne, kakšen je delovni čas, ja, gre za zaposlitev za nedoločen delovni čas, ne, fleksibilen urnik, moraš tudi med vikendi delati, med tem, ko plačilo, ne, pa zaenkrat puščam tam pod vprašajem. Tako. Zdaj vprašanje je bilo, ne, kakšen je dober potrošnik, ne, kdo to pravzaprav je. Jaz prihajam zveze potrošnikov, ampak to ne pomeni, da mi promoviramo neko prekomerno potrošnjo, ravno obratno. Ne. Želimo, da je potrošnja racionalna, to se pravi bolj tale na desni kot na levi. Ne. To se pravi, potrošnik, dober potrošnik je tisti, ki se informira, ki poišče informacije iz različnih verov, jih kombinira in si ustvari neko svojo sliko, ima odnos do stvari in se potem na podlagi tega odloča. Ne. Tukaj v sredo te slike sem dala še piramido, ne, piramido nekih naših potreb recimo, ne, in mogoče čisto vprašanje za vsakega posameznika, ne, na kakšen način bo prilezel više na to piramido, ne, z nekim trošenjem, porabljanjem, ne, temi instant zadovolitvami, ali je to mogoče bolj nekaj preudarnega, malo brzdanje želja, pa delo tudi malo bolj na notranjosti samega sebe. A te lahko še nekaj vmes tukaj vprašam? Po eni strani, ja, čim bolj se informira, da vse veš in da se potem informirano odločaš, kaj pa to, da se malo odmakneš od vseh teh informacij, tudi komentar v klepetalnici, je bil ta, da mogoče slediš ali intuiciji ali pa zdravi kmečki pameti, ker tudi preveč informacije je lahko pač preprosto preveč. Ja, absolutno. Ja. Mi smo zdaj zasuti, zasičeni z informacijami. Ne. Tukaj bolj mislim na to, ni treba biti ves čas priklopljen, ves čas nekaj iskati, brskati, ampak mogoče, ko pride trenutek za neko odločitev, ne vem, kupujemo nov avto, nov pralni stroj, karkoli, ne, takrat se usedemo, zberemo informacije, koga pokličemo in tako dalje. Ne. Sigurno pa tudi osebno zagovarjam tudi odmik in od ekranov in od telefona in tako dalje, ne. Ker tega je enostavno res preveč in zaradi tega se tudi dogajajo napake, ker ljudje več ne vemo, kaj je res in kaj ni res in potem vzamemo včasih tisto, kar nam lahko tudi škodi. Se strinjam, ja. Tako. Kateri so zdaj že približno... Ja, kdo je potem še dober ponudnik tega verjetno še? Ja, nismo obdelali. Tako, ne. Zdaj, kdo je dober ponudnik, kaj hočem tukaj pravzaprav povedati? Prikazala sem ta prodajni lijak, ne, ki se ga na veliko povsod kaže, ne, če poslušate kakšne marketinške konference ali karkoli, ne, nekako na kratko lijak pomeni, ne, da nas ponudnik želi spraviti skozi ta lijak, ne. Najprej nas malo dosega, ne, nam nekaj pošle, se prijavimo na e-novice, ne, potem nas zainteresira za zadevo in seveda na koncu, ne, cilje prodaja. Ne. Zdaj, ta del je pri vsaj tistih, ki nekako uspešno poslujejo, res dodelan. Še posebej, če gledamo spletno prodajo, ne, če ste kdaj opazili, mogoče ste že dali kaj v košarico, pa potem ste si premislili in je že priletel mail, ne. O, smo videli, da ste dali nekaj v košarico, ne, kaj pa se je zgodilo, ne. Skratka, vse poteka tako, da je čim lažje za nas, da naklikamo, hitro plačamo, ne. Ampak dober ponudnik pa potem se pokaže tudi v tem drugem delu, ne, ko je tega lijaka
konec, ne, in kaj se takrat dogaja. Ne. To se pravi tudi, kako enostavno je potem recimo vrniti izdelek, ne, kako enostavno, ne vem, moj primer nakupa letalskih kart je bil tak, ne, kupila sem jih hitro, nazaj sem rabila potem mesec in pol in so bile že skoraj da neke grožne potrebne, ne, s prijavo na inšpekcijo in tako, da je ta denar prišel nazaj. Ne. Tako da tudi to, ne, kaj pa zapravo ponudniki naredijo tudi v tem po prodajnem delu, ne, kako skrbijo za svoje stranke, ne samo, da nas ujamejo na trnek, ne, potem pa pravzaprav pustijo. Ne. In tukaj recimo en primer, ne, kaj, na kako različne načine se tudi da stvari prikazati. Ne. To je prehranska tabela, ki sem prepričana, da jo vsi poznajo. Ne. Zdaj ta na levi strani, dobro, ne, če si vzameš čas, pogledaš, ne, ampak na desno sem dala primer tabele, ki tudi mi uporabljamo v Veš, kaj ješ, skratka z nekim intuitivnim načinom, semaforjem, ne, to, kar vsi poznamo, ne, in tudi je ideja, da bi se nekaj tazga uporabljalo na sprednji strani prehranskih izdelkov. Ne. Hočem povedati, koliko truda oziroma kaj je namen, ne, a je zdaj namen, da mi samo odklukamo, ne, a se smo povedali, toliko je sladkorja, toliko je soli, ali želimo res, da ljudje to razumejo, posvojijo in tudi uporabljajo. Ne? Odlično, si že do zdaj pravzaprav opozorila na to, kako zelo so te potrošniške spretnosti povezane z zelenim, z digitalnim, s pravniškimi pravniško utemeljenimi pristopi in tako naprej. Mene osebno prav razburijo ponudniki, ki me preveč nagovarjajo, ker pač slutim težave, ki so ponavadi napisane v drobnem tisku, a je tudi vaša izkušnja na Zvezi potrošnikov ta, da ta hude in odločilne stvari so v drobnem tisku. Ja, seveda so, ne, še posebej, ko govorimo o kakšnih bolj kompleksnih produktih, ne vem, zavarovanja, ne, so en tak primer. Je pa res tudi to, ne, da tudi mi si moramo vzeti čas in te stvari pogledati, preden nekaj podpišemo. Ne. Seveda, ne, ni prav, da je to v drobnem tisku, da je nekaj skrito. Ne. Recimo tudi vidiš, ko je treba potrditi neke splošne pogoje, kdo zdaj to prebere? Ne. To je veliko vprašanje. Ne. Tako da na eni strani si želimo korektne ponudnike, ne, na drugi strani pa tudi nas, ki smo nekako ozaveščeni, radovedni in vemo, da moramo pač tudi sami do neke mere poskrbeti za svojo potrošniško varnost, da tako rečem. Odgovorno pristop. Tako, način, tako. Ne? Ja, ne moremo vsega samo kriviti druge za točno, svoje države. Ne? Točno to, ja, tako. Ja. Kateri bi bili pa največji izzivi potrošnikov, s katerimi se v končni fazi pogosto tudi vi potem srečujete? Pričemo, ja. Ne? Mislim, da prvi ta izziv, no, je sploh neka radovednost, ne? Da ljudje sploh sami imajo neko željo. Mi imamo zdaj že kar nekaj let izkušen z delavnicami na področju finančne pismenosti in tam opažamo praktično brez izjeme sledeče. Ne? Pride zelo malo ljudi, ne? To je lahko v živo tudi samo dva, recimo, ne? Ali po spletu mogoče 15-20 je že lep uspeh, ampak tisti, ki pridejo, so pripravljeni, jih zanima, se želijo izobraževati. Ne? To se prav hočem reči, velik razkorak imamo na eni strani ljudi, ki so pripravljeni nekaj v to vložiti, ne? Velik del ljudi pa odriva, ne? Vsaj te neke finance so ponavadi malo manj privlačne. Ne? Kritično mišljenje je en velik izzival, ne? Tudi ko se ljudje odločajo za naložbe, ne, ne znajo preceniti, da to mogoče pa je malo predobro, da bi bilo res, ali pa ne vem, neka očala znane blagovne znamke, ne, za 20 evrov, take stvari ne grejo. Ne? Bi pa rada opozorila, no, tukaj na te štiri čist konkretne izzive, kjer imamo mi zelo veliko težav oziroma jih imajo potrošniki in prva je spletna varnost. No. Torej želim opozoriti, spletnih prevar je res ogromno, vsaj do nas pride zelo veliko tega in na tem mestu želim sam kratko, no, odpreti tudi debato, kdo pravzaprav naj nosi odgovornost za to. Ne. Ker po naših izkušnjah so to zelo pogosto potrošniki, ki se jih nekako vabi, da vse to uporabljajo, potem pa, ko res da tudi sami nekaj narobe upišejo, ne, pa ostanejo sami, da vse to krijejo. Ne? Tako da tukaj želim upozoriti na to, da od digitalnega okolja profitirajo in banke, in spletni trgovci, telekomunikacijski operaterji in je prav, da se začnemo pogovarjati o eni deljeni odgovornosti in posledicah. Finance, ne, seveda en velik izziv, recimo za ljudi je najem kredita,
to je ena večjih odločitev v življenju, kjer se treba vzeti čas, se pozanimati, ker to ima zelo dolgoročne posledice. Reklamacije, ne, to je seveda nekaj tazga, ko ljudje potem ali precenijo svoje pravice, ne, ali pa jih sploh ne poznajo. Ne. Recimo mislijo, da tudi če kupijo nekaj v klasični fizični trgovini, pa jim preprosto ta stvar ni všeč, da lahko nesejo nazaj. Pa to ne drži. Ne. To velja samo po spletu, ne, ker stvari nisi videl. Ne. To se pravi, kaj, kako ukrepati, kako se odzvati, ko nismo zadovoljni, ne, s ponudnikom, ali nam je tepih položil doma, ali smo nekaj kupili karkoli. Ne. In pa tudi ena stvar, ki smo opazili, tudi razumevanje računov. Ne. To je zelo velika težava za ljudi, kako prebrati recimo račun za elektriko. Ne. To je znanstvena fantastika praktično, ne? Čeprav zadeva je spet taka, če si vzameš nekaj časa, boš tudi to razumel. No? Absolutno, ja, se strinjam. A je pravzaprav neka življenjska modrost je, da kakovost in visoka cena gresta z roko v roki. Ne? Prej si omenjala očala, verjetno ni nujno vedno tako praviloma, pa je, kaj bi rekla? Ja, naši testi pravzaprav kažejo, da ni nujno ni. Tako. Ne, da ni tako. Okay. Zdaj seveda, ne, nekaj drugega je, če govorimo, da je cena pretirano nizka, da to nakazuje na neko prevaro, to je nekaj drugega. Ne? Ampak zdaj, če pa gledamo ali prehranske izdelke, ali tehniko, ali recimo tudi lep primer je kozmetika, ne? Kjer se zelo veliko denarja lahko vlaga v oglaševanje, ne? In je treba razumeti, da ta denar, ki je vložen v oglaševanje, se bo prelil v ceno za izdelek. Ne? Tako da ni nujno, ne? Da je nekaj, kar je drago, tudi dobro in tudi ni nujno, da je nekaj, kar je ugodno, slabo. Res je prav pri kozmetiki, pri kremah za sončenje in take reči, to zdaj tudi že malce bolj celo poznamo. Kaj lahko jaz recimo pridobim s tem, da postanem dejavnejša, da ne kupujem impulzivno, tukaj imamo tale BTC, ne, ki je včasih pravi blagoslov, kadar kaj potrebuješ, velikokrat pa strašna skušnjava, zlasti, ko si v kakšnih emocionalnih zagatah zaradi preobilice dela in podobno. Kaj pridobim, če sem malo bolj, kot si že prej rekla, odgovorna, informirana in tako naprej. Ja, zdaj tam v tistem oglasu, ne, sem namerno prej pustila tam vprašaj, ne, kot da plačila pa ni, ne, ampak ne drži, ne, vsekakor ne drži. Zdaj prvi in edini mogoče nek finančni zaslužek so prihranki, ne, oziroma dobim za isti znesek nekaj boljšega ali pač izberem, ne vem, ustrezno varčevanje za starost, ne. Vse to mogoče ni, da pride denar sem, ampak ali ga bom imela, ali mi ga ostane več za kaj drugega. Ne. Mislim pa, da je veliko, veliko tudi drugih prednosti. Ne. Zdaj, nasplošno neka radovednost za človeka, da je izobražen, da ga zanima, ne, da ima, da zna tudi mogoče komu drugemu pomagati, da si delimo informacije. Ne. Jaz vsakič, ko je pred mano nek nakup, kjer se ne spoznam na stvar, pomislim, ne, kdo mi pa zdaj lahko tukaj pomaga. In seveda tudi, ko mene kdo pokliče, vpraša, tudi jaz pomagam. Ne. Tako da mislim, da je zelo veliko prednosti. Ne. To, kar sem že omenila, finančna varnost, da ne samo danes, ampak za jutri in tudi za čas v pokoju. Ne. To vsaj moja generacija, ne, moramo že v tem razmišljati. Ne. Takrat, ne, sej vedno pravijo, sej pa bodo pokojnine, ne, sej recimo, da bodo, ampak vprašanje kakšne, mi moramo tukaj še en svoj košček zraven dodati, da bomo lahko živeli ali preživeli. Ne. Potem zdravo okolje je seveda nekaj, ne, zdaj vprašanje, a jaz lahko, jaz sem poskusila, ne, a jaz lahko en teden kupujem hrano, brez da bi bila zraven neka odvečna embalaža, zelo težko. Ni lahko, ne, ampak neko zavedanje more biti. Ne. Samozavest in za konc, no, da zaključim, ne, ker smo na ACS-u, vse življenjsko učenje. Ne. Ne, da se mi počutimo, joj, ne, jaz sem res na prvi slajd dala vse, kaj treba vedeti. Ampak naj ne bo to nekaj negativnega, ne, da jaz potem se odklopim, se usedam za televizijo in me nič ne zanima. Ne. Ampak da se zavedam, da to meni prinaša neke prednosti, da sem jaz izobražena, da jaz znam izbrati zase dobro in da tudi znam v prihodnosti potem nekako dobro živeti. Tako da jaz mislim, da plusi vsekakor so in vsak se pa zase odloča, no, ampak biti nekako dober vodja potrošniških odločitev, mislim, da je nagrada za vsakega posameznika.
Bravo, super, najlepša hvala. Torej, bomo ozaveščeni, angažirani, odgovorni, informirani potrošniki, ker si nam povedala, da je tako najbolje. Jaz sem tebe držala pred 40 leti kot dojenčico v rokah in sem izjemno ponosna na to, v kakšnega človeka si se razbila in verjamem, da si ne samo odlična potrošnica, ampak tudi strokovnjakinja na tem področju. Prisrčna hvala, Ali. Hvala lepa, hvala. Tako, zdaj bomo pa zamenjali sogovornico. Evo, Ana, izvoli. Z Ano pa smo se danes prvič videli v živo, malce prej tudi dopisovali, imava strašno težko ali pa lahko nalogo. A ne? Po eni strani se zdi tako preprosto, po drugi pa je toliko različnih vidikov, kako načrtovati v bistvu svojo finančno plat življenja, ki je pa na nek način temelj vsega ali pa marsičesa vsaj, kako odvrniti vse te finančne strese, ki prihajajo, kot smo prej slišali, največkrat zaradi premalo denarja ali pa neke zagate, ki je trajna ali pa kratkotrajna ali pa zaradi preveč denarja, kako uspešno odvračamo tale finančni stres v teh različnih situacijah. Najprej en lep pozdrav tudi z moje strani. Hvala za povabilo. Z veseljem. Finančni stres je ena taka res velika bolečina danes v današnje družbe. O njej ne govorimo, zato ker je to nek občutek sramu, nek občutek nesposobnosti in se želimo pred družbo pokazati v lepši luči. Pa vendar, če bi gledali na neko statistiko, ki smo jo danes že videli, in ko sem si seštevala te odstotke, sem to zelo hitro povezala statistiko, koliko ljudi naj bi na svetu živelo od plače do plače, kar je eden izmed najpogostejših stresov v našem življenju. In ta pravi, da je ta odstotek 76%. In zdaj, če bi pogledali, ne, tiste, ki ne znajo oziroma nimajo finančne pismenosti, če bi dali tiste potem sredinski odstotek, ne, ki so nekje na sredi, bi jaz rekla, da je to res ta dokaz, ker tisti, ki je nekje na sredini finančne pismenosti, to ne pomeni, da njegovo stanje v resnici odraža tudi to. In sama lahko povem, da imam zdaj že 24 let izkušen res na področju osebnih financ. Ne govorim o teoriji, govorim o ljudeh, ki dnevno pridejo do tebe in ti vsak dan vidiš toliko in toliko proračunov. In tukaj se mi zdi, danes je bilo že tako lepo povedano, ne, kako ljudje smo pa prepričani, da mi znamo z denarjem. Ne, to pa ja, to pa res ti položeno v zipko, bi lahko rekla. Ne? In krasno mi je bilo, ko je gospa iz bankarjuma ne, lepo rekla, joj, starejši čisto drugače gledajo na to. In me to ne preseneča, ker če se vprašamo, v kakšnem okolju so živeli starejši, bile so vojne, a ne? Bila je ena trgovina v okolici ne vem koliko kilometrov. Bilo je veliko otrok, potrebno jih je bilo nahraniti, potrebno je bilo res načrtno razporediti tisti, morda celo en, a ne, denar od ene osebe, ki je prišel v hišo, če tako rečem. A ne. In je logično, ne, kakšna tista kmečka logika je potem veljala in je še danes pri nekaterih prisotna. In kar jaz pogosto rečem, vse, kar bi rabili, ampak je tako težko, je kmečka logika. A ne? In zakaj pa je tako težko, če pogledamo zdaj današnje okolje in vse te mlade, ja poglejte, s čim smo mi danes vse, a ne, oblegani. Lepo ste rekli, v BTC-ju smo. Jaz se včasih pošalim pa rečem, ko grem s strankam čez, pa jih bom rekla nekako vzdravim, neke zadolžitve, ne? Pa rečem, veste kaj je najboljši poligon, da vas jaz preveram, a ste vi zdaj res se ozdravili ali ne? Da vas pustim v halo, tamle trgovski center, od začetka do konca vas spremljam in vidim, ali boste ven prišli brez vrečk. Malce šale, ampak to je res. Danes imamo, torej na eni strani, dostopnost spleta. Izredno nevarno, kar smo že danes slišali. Po drugi strani se zelo promovira neko bogatstvo, nek materializem, neka uspešnost skozi oči tega materializma. Potem imamo to nepotrpežljivost na strani mladih. Ne bom delal, jaz ne bom hodil v službo, jaz bom bajno služil. Govorim spet iz izkušenj, ko predavam, ne vem, na zadnje s pred 100-mi 17-letniki, a ne, in vidiš, kakšne želje imajo. Krasno, jaz pravim, želje moramo imeti. Ampak potrebni so prvi koraki, da bomo šli lahko proti nekim tem svojim prvim željam. Tako da
Zelo pomembno je torej to, a ne? In sem zelo vesela, da smo se zdaj tukaj združili res toliko enih ljudi, katerim je res mar za družbo. In jaz pravim, če bo družba šla stopničko višje in jo bomo razbremenili tega finančnega stresa, bo vsem lepše, tudi trgovcem ne nazadnje. Že smo se dotaknili, pa ti si pravzaprav tudi omenila odnosi. Ne samo odnos do denarja, do trošenja, ampak tudi medosebni odnosi, tudi na to denar še kako vpliva. To vemo iz časov finančne krize hude, a ne, je prihajalo do, tudi do samomorov zaradi bankrotov, odnosi v družini, na vse to, kakšne so izkušnje v zvezi s tem? Ja, odnosi so zelo pomembni. Neverjetno je pravzaprav, kako vplivamo en na drugega in kako je to nevarno. In kako mi starši, če tako rečemo, nehote to prenašamo na svoje otroke. In kako se potem ta raznolikost pozna že v šoli. Jaz vedno rečem, ne zaradi otrok samih. Če boste otroka vprašali, koliko to stane, ne bo vedel, če govorimo od prvega do tretjega razreda. Mi smo tisti, ki vemo, kaj določena blagovna znamka pomeni v odraslem svetu. Tako da tukaj se že vse začne. Torej, kdo je tisti? A ne? Mi smo glavni, odgovorni za to, kako vplivamo na vse ostale. In to je lahko zelo nevarno. Jaz ne bom pozabila primera gospe, zelo rada povem praktične primere, zelo lepa gospa, zaposlena v javni upravi in z blokiranim računom. In ko sva šli skozi pač ta proces, kam gre ta denar, sva ugotovili, da je šlo ogromno za oblačila. In sem vprašala, kako to? Zakaj vam te blagovne znamke toliko pomenijo? In je rekla, Ana, pogledajte, jaz sem opravljam tajniško delo v nekem večjem sistemu in vsi okoli mene so na višjih položajih. In ko oni mene povabijo na malico, seveda grem z njimi. Ko one mene povabijo v trgovino, grem z njimi. Želim biti del njih. In to je njo pripeljalo tako daleč. In žalostno, ker ko ta gospa vstopi v prostor, jaz ne vem, da ima na sebi blagovno znamko. Meni to ne pomeni nič in ni zato nič lepša, več vredna in tako naprej. A ne? Tako da to so recimo eni taki pokazatelji, kako težko se je danes upirati temu svetu, če tako rečem. Ker bodimo iskreni, ne? Finančna pismenost pomeni znati vklapljati razum. Pomeni, da ti veš, kaj nekaj pomeni teoretično. Ampak v praksi pa to pomeni, da moraš tudi znati kontrolirati čustva. In to je tisto najtežje. In tukaj se vrstijo spletne prevare, ker računajo na naša čustva. In če grem v neko varčevanje, a ne, seveda bo vsak videl lepši, višji donos. Kljub zavedanju, a ne, da je lahko to nevarno, bo prej to sprejel kot tisto bolj varno in počasnejšo pot. Spet govorim iz izkušenja. Ne? Na eni strani zelo konzervativni Slovenci, a hkrati moramo preizkusiti najbolj drzne, nore in, bom rekla, špekulativne naložbe. A ne? In kje smo vmes? In tukaj bo potrebno prehoditi to pot, da pojasnimo ljudem, obstajajo tudi vmesne rešitve. In katere bi bile te vmesne rešitve? Katera je ta, vi imenujete to, zadostna varčevalna mreža, ki nam omogoča neko varnost, neko premišljeno varnost? Ja, bom zelo konkretna. Ne? Če gledam, kaj v večini nam ljudem manjka. A ne? V večini nam manjka tista neka prva osnovna vreča, ki mi rečemo transakcijska vreča in to pomeni, da na mesečnem nivoju ne čakamo na plačo. Primer, 15. dobim plačo, začnem zapravljati, če tako rečem, in upam, da stisnem do konca meseca naslednjega. Ne? To ni pravilno. Mi moramo najprej priti do stopničke, ko ugotovimo, koliko potrebujemo skozi mesec. V povprečju. Za tisti mesec, ki je pred nami, če gremo v recimo mesec december, je potrebno načrtovanje porabe. To je tisti prvi glavni korak. In ko jaz vem, koliko potrebujem, mora biti ta moja prva stopnička, da bi moram s takšnim zneskom razpolagati meseca decembra. Ne od 15. do 15., ampak si moram prvega v mesecu nakazati,
to mojo plačo, če tako rečem. In ko pride res ta dan plače, moram ta denar v resnici umakniti od sebe, zato, ker je ne potrebujem več. Ker sem sama sebi že prvega v mesecu dala na račun toliko, kot potrebujem. In seveda se tam začne nekaj kopičiti. In potem počasi začnemo ustvarjati drugo vrečo. In ta druga vreča, mi rečemo strokovno likvidnostna vreča ali po domače, je tista za hude čase. No in tukaj na Slovencev večino zmanjka. Ker mi ne bomo imeli za hude čase oziroma imamo premalo in potem rečemo, bomo že nekako. Ali pa je naša likvidnostna vreča so kreditne kartice. Ali pa je to limit. Skratka, to je tisto najdražje v resnici in najbolj nevarno. Ne? Tako da, ko mi enkrat napolnimo to likvidnostno vrečo, potem lahko pa šele govorimo o tisti največji vreči, ki bo še kako potrebna glede na čase, kjer smo, še posebej, ko se dotaknemo pokojnin, ki je namenjena res potem nekim dolgoročnejšim ciljem. Ne? In kar je pomembno, ne, ko smo tudi že večkrat danes omenili tiste hude čase, ne, ko je bila finančna kriza, korona kriza, ne, kaj si je takrat najbolj izkazalo? Ravno to, da ljudje niso bili pripravljeni na hude padce. Sej, to ni edini padec, ki je v življenju. Padec je lahko ločitev, padec je lahko bolezen, padec je izguba službe, padec je najhujši smrt bližnjega. Tako da, kaj želim povedati, ne? Takrat se je izkazalo, kako nepripravljeni smo v resnici in kako preveč živimo z danes na jutri. In ko enkrat res poskrbimo za te svoje vreče, s takimi minimalnimi koraki, ne s tem, ah, jaz sem prepozen, ah, kaj pa jaz lahko naredim, marsikaj lahko naredimo, če se tega lotimo načrtno in danes, ne jutri. In če se tega potem tudi disciplinirano držimo. Ne? Poleg obleganosti s temi informacijami, pozivi in vsem tem, bi rekla tudi, da so pomembna orodja, ki nam jih ponujajo, kreditne kartice si omenjala, pa limiti, pa brezgotovinsko a ne, poslovanje, plačevanje in tako naprej. To so hude pasti, a ne da? Ene največjih pasti. In jaz sem vesela, da bodo pri tem delu finančnega pismenja sodelovali tudi finančni konc koncev ponudniki, za katere pravim, da pa morajo nositi tudi oni del odgovornosti. Zakaj? Sama sem, recimo, ko ti enkrat rešuješ neko težko stisko, ko rešuješ nekoga, ki ima 12 posojil, ne, to je praksa, recimo moja, ki jo vidim, ko imaš limit v višini 5000 evrov, ko zastaviš avto v znesku 5000 evrov za to, da mesečno plačuješ samo obresti v višini 450 evrov, a ne, takrat si jezen, saj jaz osebno, na vse te akterje. Zakaj? Zato, ker je to njihova odgovornost, da poskrbijo in znajo reči nekomu stop. Sama sem delala v bančnem svetu in zato sem iz njega tudi izstopila, ker je bilo zame to neetično. In se mi zdi pomembno, da vzpostavijo inštrumente, tudi sama sem v svoji magisterski nalogi pred leti dala kar nekaj teh priporočil, a ne? Kako bi lahko recimo, če jaz nekoga rešim danes vseh teh dolgov, zakaj ne bi morali imeti neke evidence, ko prideš, ne moreš več dobiti limita, ne moreš več dobiti, govorim, teh najbolj slabih dolgov. Če smo ga komaj rešili. A ne? In tukaj se mi zdi, da se bi dalo v ta svet upeljati neke mehanizme, s katerimi bi lahko mi dodatno pomagali tem ljudem. In to se mi zdi pomembno, ker a ne, banka na nek način, če pogledamo zdaj mlade, kako jih naj jaz uvarujem? Svojo hči, ki bo dobila svoj transakcijski račun, recimo, in bo oni takoj avtomatično dali limit. In bojo, ne da bi jo vprašali, in bojo oni rekli, to vam pripada. To je redni limit, se je brezplačen. In ona bo z nekim tem zavedanjem, se je brezplačen, seveda ta denar morda porabila. Ne, kot v bistvu te zgodbe se potem razvijajo in potem pridejo skozi čas do hudih stisk. Ja, dolgovi. Mislim, da ni lepšega občutka kot ko se v nekem trenutku rešiš dolgov, ki si jih imel in imaš občutek, da si naredil črto in da stopaš bolj zanosno, bolj svobodno skozi življenje. Ampak če pa si slučajno zabredel, kaj bi svetovali, kako čisto konkretno postopati, kje začeti?
Samo imam kar nekaj izkušenj in stajajo take krasne metode, kako se tega lotimo, ampak je prvi korak, ki je pa izredno težek. In to je, da se moramo soočiti s samim sabo. Da moramo odpreti vse tiste opomine, ki smo jih nas čakajo tam ponavadi na kupu na strani. Da moramo banko vprašati, koliko je moj dolg. Da moramo leasing hišo vprašati, koliko je moj dolg. In skratka vse tiste upnike. Ne? In ko enkrat to zberemo, verjemte mi, je najtežje za nami. To je priznanje samemu sebi. Ok, v preteklosti nisem delal dobro. Ampak to je super, ker zdaj vem, kaj bomo v prihodnje spremenil. In ko enkrat imamo ta seznam dolgov, dajmo pogledati, kako se lahko lotimo odplačevanje prvega, najmanjšega. Tukaj sem jaz mnenja, da ne gremo matematično gledati, kateri je najdražji, ampak moramo gledati, katerega bomo najhitreje odplačali. Zakaj? Ker to krasno vpliva na nas, na našo samozavest in nam pokaže, Ana, ti zmoreš. In nam da še večji zagon. In potem gremo lepo po vrsti. In ko tega prvega odplačamo, ne moramo reči, o, zdaj imam 100 evrov, sem prosta. Ne, teh 100 evrov namenim za drugi dolg. In naenkrat se začne to valiti, Američani temu rečejo dead snowball, a ne? In naenkrat se ta dolg odplačan v polovičnem času, kot bi recimo lahko bil neverjetni učinki. In lahko povem, v praksi, ne vem, stranka je v enem letu poplačala dva dolgova. A ne? In kaj vse se da? Ker je volja, je pot. Ja, ja. In to se mi zdi krasno, da si omenila to soočanje s samim seboj. Tukaj, čeprav gre za denar, nekaj, kaj bi rekla, dost suhoparnega ali pa materialnega, so na drugi strani čustva, odgovornost, soočenje, torej zelo tile psihološki vidiki, ne, ki so izjemnega pomena in to dvoje nekako pleše eno z drugim. No, meni se zdi, da sem tale ta prvi del kar dobro pri sebi odigrala, da sem svobodna dolgov, ampak manjka mi pa poguma za tisto več, za to, kaj s tem denarjem, ki tam nekje ostane, a bo zdaj kar tam ostal, pravijo, da ni dobro, ker zgublja vrednost, jasno. Ampak zdaj treba biti pa pogumen, informiran spet in nekaj narediti. Torej, kaj bi pa tukaj svetovala? V prvi vrsti smo mi vedno zagovorniki najprej načrtovanja. Mi dve si nisva enaki. Najen odnos do tveganja je popolnoma drugačen. Najne izkušnje so drugačne in najna starost do najnih ciljev je drugačna. In v praksi, če se spet vrnem, pa smo vajeni prodaje. Ne glede na to, kdo sem, kaj sem, v kakšnem obdobju sem, dobim, ne, ponavadi ponudbo, sem daj 100 evrov mesečno. In potem, kaj se zgodi, imam tam denar, nisem seznanjena z vsemi pogoji, oziroma nisem dovolj odgovorna in ne preberem dovolj splošnih pogojev, pride do recesije, želim pride do tega denarja, ker matematično zračunam, da se je v toliko pa toliko letih, krat 100 evrov nabralo toliko in toliko, jim pišem, želim do tega denarja. Gospana, do tega denarja pa ne morete. Kako mislite, da ne moram? Samo 4, a ne, razlogi so lahko, kako pridete do njega. Ali pa lahko pridete do tega denarja, ampak je ta vrednost polovično manjša, kot pa ste vplačala. Skratka, kaj želim povedati? Trg je prepleten z mnogimi finančnimi produkti. Še mi sami, ki se s tem dnevno ukvarjamo, praktično se mi zdi, da ne moramo sploh nadzorovati, koliko jih je verjetno že dnevno novih zunaj, ko enega analiziraš. In zato smo z leti prišli do res enega in edinega zagovarjanja in to je osnova in načrt, da mi vemo, kje ste danes, kam želite priti, ker šele potem se lahko naredi pot do tega cilja. Ker, če sem iskrena, ne, pravilno in etično svetovanje je, da če pride oseba z limitom in s kreditom in reče, želel bi vrčevrt, je pravi nasvet, najprej moraš poplačati dolgove. Zakaj? Zato, ker ti dolgovi na mesečno prinesejo toliko minusa, ne? Recimo, če pogledam en limit, zato da bo ljudje mogoče plastično bolj jasno, ne? Pa recimo, da nastane 15% letno. Kateri produkt, finančni, ali pa bova rekli varčevanje, mi pa garantira 15% donos? Ga ni na svetu. In zato se mi zdi pomembno, ne, da se najprej vzpostavi res to,
ta etičnost in ta odnos, da najprej vidiš, kje v resnici nekdo je in šele potem lahko načrtuješ to pot. In ko ti veš, kakšna to pot je, kako dolga je, kakšne izkušnje so, a ne, in kakšen je moj odnos do tveganja, potem pa lahko šele govorimo o možnih finančnih rešitvah, ki me bojo najhitreje popeljala na to pot. Pri čemer pa velja eno zlatih pravil, a ne, da nimamo vsega v isti košari, a ne, pa smo spet zdaj pri razumu in se moram navezati na današnjo statistiko, a ne, kjer ljudje zelo dobro vemo, a ne, da obstajajo tveganja. In jaz lahko iz prakse povem, ko se mi pogovarjamo s strankami, so vsi izredno nagnjeni k tveganju. Ah, meni ne bo nič hudega, če pade za 30%. A ja, ne, tudi 40%. Jaz to vse razumem. Kaj se zdi, godi pa v praksi, ko se enkrat to res godi? Panika. Slaba izkušnja. Sej sem vedel. Sej so mi vsi rekli. In potem zapademo spet v tist konzervativen, ne, svet nazaj, ker dejansko izgubljamo vrednost in tako naprej. Ne. In tukaj nam manjka ta tradicija, ki ga imajo v Evropi že veliko dlje od nas, ne, kjer ljudje enostavno se zavedajo pomena dolgoročnosti in ne hitrih zaslužkov. V bistvu je treba staviti na več konjev, ne? Več konjev. Pa je treba tudi zaupati tem konjem. Ne? Tu zaupanje je spet en tak pojem. Ja, tukaj smo pa pri znanju. Ko enkrat razumeš delovanje trgov, ko enkrat razumeš, kaj pomeni dolgoročno, a ne recimo investiranje, da to je tek od 10 let naprej, ne manj. Ko enkrat razumeš, kaj pomeni nek delniški trg, kaj pomeni kriptotrg, v smislu, kakšna tveganja, kakšna nihanja lahko pričakuješ, je lažje, ampak potem moraš še vedno opraviti svojimi čustvi. Spravi, jaz se tega lahko zavedam, ampak vprašanje je, kako bom ravnala v tej situaciji. Ker mogoče, če se spet navrnem recimo v neki praksi, ne, kripto sveta, malo morje je bilo pogumnežev, ki so govorili, koliko imajo, kaj se so zastavili za to in tako naprej in naenkrat so poniknili. A ne? In potem zdaj le mogoče v zadnjih dnevih se bodo spet pojavili, ne? Ko se trg spet spremeni. Ampak v resnici si zmagovalec takrat, ko denar leži na tvojem računu, transakcijskem računu, jaz rečem, ali ga unovčiš. Vse dokler tega ni, tega denarja praktično nimaš. In najtežje je ravno to, ko zaslužiš dovolj, vedno rečem, poberi tisto, kar si zaslužil. In plemeniti naprej tisto, kar je viška. In, ampak to je težko, ker takrat se pa prikrade v nas pohlep, a ne, ki ja, je pa tudi eden največjih sovražnikov v resnici, ne, bi moral biti. Mene so razburili z izstopnimi stroške, a ne, ki si jih pač seveda nisem vnaprej izračunala in ne vem, če bom še tvegala. Hvala. Ne, nazaj k, ja, ja. Hvala za ta komentar, ne, ker če bi si zdaj nekdo preračunal spet matematično, pa pogledal ta obrestno-obrestni račun, kaj nek mali strošek, morda 2% letno, prinese v 20 letih, ne, recimo, če imeli glavnice nekih 100 000 evrov ali kakorkoli, to so nore številke. Nore številke. In zato je pomembno biti res danes zelo dobro obveščen o teh stvari, oziroma, bom tako rekel, vedeti, kam se lahko obrneš za res tiste konkretne, odkrite, a ne bom rekla, informacije. Ja, obveščen, ozaveščen, predvsem pa stabilna oseba. Yeah. Ja. Še eno vprašanje bi rada izrekla, potem pa bova še dali udeležencem, tukaj se kar vrsti nekih komentarjev. Zdaj Alina že pri svojih 40 letih, a ne, kje si, ja, je omenila upokojitev, a ne, mladi se pravzaprav res sprašuje, pa že srednja generacija, a bo sploh kakšna pokojnina na koncu delovne dobe, kako se organizira, da bo res nekaj ostalo, ampak ne zato, ker bo to kakšna institucija zagotovila, ampak ker si bomo to sami pridelali oziroma privarčevali. Ja, pokojnina je nekaj, kar nas čaka ali pa tudi mogoče ne. Zato sama zelo rada povem, da enostavno je najbolj pomembno, da sami naredimo, kar je v naši moči.
Ne, če bomo potem dobili nekaj zraven, to mogoče jaz bolj gledam, ne, kot neka moja generacija, vem, da bom bolj pomirjena. Jaz bom iskrena, jaz ne upam ta trenutek računati na državo in na pokojnino. Ker kaj pa bo, če tega ne bom dobila? A ne? Ker moramo vedeti, da se danes starostna meja dviguje. Da danes lahko doživimo, ne vem, 86 let poprečne starosti. In če se jaz upokojim pri, ne vem, 60 letih, jaz imam še celo, ne vem, skoraj tretjino življenja pred sabo. In a to pomeni, da neham živeti in je to potem na vrsti životarjenje? Ne. Jaz sama mislim, da bi lahko zelo veliko naredili spet na nivoju vseh skupaj. Na eni strani imamo državo, na eni, ki bi morala morda bolj gospodarno ravnati, a ne, z denarjem. Na drugi strani imamo delodajalce, ker obstajajo tudi mehanizmi, kako lahko oni pomagajo svojim zaposlenim. In na tretji strani smo mi sami. A ne, mi sami, kot sem prej rekla, gotovo lahko začnemo z nekimi malimi koraki. Mi sami lahko začnemo tudi s tem, ko govorim pa o nekem mogočem novem izzivu, ki ga imamo, je ta, ne, so to velike hiše, ki nam ostanejo in jih moramo vzdrževati in tako naprej, je tudi na neki način ta naslavljanje starejših, kako bi lahko lepo živeli, seveda, ampak spet ob predpostavki, da se bodo zmožni čustveno ločiti od nekega lastništva in ob te predpostavki, da ni potrebno svojim otrokom nujno zapustiti svoje pridelano, a ne svoj pridelan denar in tako naprej. Skratka, tukaj potem kar naenkrat se odpre kar nekaj rešitev, če tako rečem, a ne? Ampak bo pa gotovo potrebno stopiti skupaj, ker tudi podjetja potrebujemo neko stimulacijo, spodbudo, a ne, za svoje zaposlene. Sem prepričana, da večina delodajalcev si želi, da bi bile, ne vem, primer, plače bolj manj obremenjene, zato da bi si lahko sami potem namenili del sredstev za svojo pokojnino, tako da je kar nekaj, se mi zdi, teh točk, na katere bi bilo gotovo potrebno nasloviti ta predlog, ne, ki bi pomagal že zdaj reševati to neko bombo, ki prihaja. Ne. To so kar močni izzivi. Se mi zdi, da kar postavljamo neko novo kulturo, ne, nek nov način življenja, ki vključuje seveda tudi pogled na našo finančno sedanjost in prihodnost, pa malo preteklosti vlečemo za sabo včasih. Mislim, da sva obdelali kar precej tem, veliko konkretnih predlogov, nasvetov, predvsem ta en veliki imeti ves čas v ozadju en načrt, svoj osebni, družinski, pa morda še širši. No, jaz, če bi hotela en načrt narediti v banko, zagotovo ne grem. Kam naj grem? Ja, zdaj bom zelo iskrena. Ni nas veliko, ki to delamo in če bomo pomalo pobrskali v tujini, bomo videli, da je to tudi osnova. A ne? In se mi zdi, da ta dobra praksa iz tujine je to treba včasih v Slovenijo malce bolj prenesti, ampak imamo izziv, a ne? Zato ker pač živeti zgolj od tega ni lahko, če tako rečem. A ne? Pa vendar se mi zdi, da ko enkrat to malce pregledaš in vidiš, koliko morda preveč plačuješ, tako ker, a ne, si sama omenila, kje zgubiš, tudiš, da to ni nič v primerjavi s tem, kjer s parimi na sveti dobiš, a ne, te prihranke noter. Pa se mi zdi, da bolj kot to, da gledamo na sam denar, je pomembno res to, a ne, da se vprašamo se, a je pri gradnji hiši kako drugače? A jo gradimo brez načrta? A gremo najprej kupovati kuhno, pri čemer ne vemo, kakšen bo tloris? A ne, kaj želim povedati? A ne? Mislim, česar koli se lotevamo, bi bilo prav teh, govorim, večjih projektov. Kaj šele življenjskih projektov? A ne, če se je prej gospa Lina dotaknila stanovanjskih kreditov, za katere pa sploh posebej pravim, da je še potrebno biti posebej pozoren, a ne, o te prezadolžitvi, a ne, ja, potrebno je vedeti najprej, za koliko se lahko sploh v resnici zadolžim, pri čemer na žalost ni banka tista, ki vam bo povedala. Ker banka vam bo z veseljem dala maksimum. Prodala, to bom kar takoj povedala. Ja. A ne, ampak res, v resnici, kateri so tisti scenariji, na katere moraš biti vse pripravljen? Kaj vse se lahko zgodi? Najbolj črni. Ker sem zagovornica tega, ko se enkrat pripravljen na najbolj črne scenarije, potem boš lepo šel svojo pot. Če boš pa živel pod tem stresom, kaj če se mi zgodi, se bo pa gotovo zgodilo. A ne? In potem šele prideš do zneska, ki je primeren za neko osebo ali za družino. A ne? In to se mi zdi pomembno, a ne? Da se zavedamo, kakšen pomen moramo mi temu dati, da potem mirno plujemo skozi svoje obdobje. Ne?
v kakšni duhovni literaturi ali pa v revijah, čist takih, ne, potrošniško naravnanih tudi konec koncev, lahko preberemo, da če ravnaš tako, kot da nekaj že imaš, v tem primeru recimo denar, je stvar veliko lažja in ti denar kar pride in kar deluje, to zagotovo ni res, je treba malce več vložiti. Moram, hvala za to istočnico, ampak moram komentirati, da pred leti sem bila na enem predavanju za neko osebo na vrsti in pred mano je ravno ta oseba točno to rekla. In potem grem težko včasih iz svoje kože, ne, da pač pokomentiram in sem rekla, dajte mi potem povedati, kako boste odgovorili recimo tamle gospe, ki že 2 meseca ni mogla plačati položnice, kaj torej? Zamižim, zmeditiram, se zbudim in bojo položnice plačane. Nažalost, pri financah ne gre tako. Gre pa tako, da če smo vztrajni, če smo odgovorni, če se izobražujemo, če stopimo iz cone udobja, če se odločimo, ja, želim si sprememb, potem nam uspe. Bravo. Mislim, da sva prav ogromno povedali, izčrpali, ampak hkrati tudi odprli marsikatero vprašanje. Zdaj jaz ne bi še tukaj je v klepetalnici veliko komentarjev, v glavnem nisem ta hip, ker raje se gledava mi dve iz oči v oči, a ne, ko se pogovarjava, nisem dojela, ali je tudi kakšno vprašanje. Če pa ima kdo kakšno pereče vprašanje, ja, Franci, ki ima, naj preprosto spregovori, ne bomo prebrali, ampak preprosto vklopite mikrofon tiste osebe, ki bi želele kaj vprašati ali komentirati in povejte na glas. Tudi to, da si izmenjamo izkušnje, je izjemno dragoceno, ne tako, kar se potrošnih spretnosti tiče, kot tudi finančnih. Več glav več ve, več izkušenj prinese več modrosti in seveda učenje, kot že veliko krat omenjeno, je tisto, ki nam pomaga skozi vse te poti. Spet se pa vse začne in konča pri človeku, pri naši naravnanosti. Ta projekt, tega nismo na začetku omenili, je financiran iz mehanizma načrta za okrevanje in odpornost. Obe besedi sta še kako na mestu. Okrevamo od dolgov in napačnih finančnih odločitev ali preprosto vsakodnevnega napačnega ravnanja in krepimo našo odpornost za to, da bi bilo drugače, da bolj zanosno in finančno krepki stopamo v prihodnji dan. Smo koga opogumili, da spregovori, je kdo dvignil roko, ne? Potem si bomo pa za nazaj pogledali kakšne komentarje, morda tudi vprašanja in poskusili. Ja, ravno kar, kdo bo povedal? Petra Javrh sem videla za hip, ne? A mogoče jaz lahko vprašam nekaj? Ja, gospa Rajka, izvolite. Ja, jaz bi recimo en velik problem videl v bistvu hiše razno razne oziroma ponudniki, ki so, že napačno učijo svoje svetovalce oziroma te, ki hodijo po terenu in je tukaj eno veliko, veliko prelivanje krvi. Ne? To pomeni recimo primer tak je tipičen zavarovalništvo, ker en drug mu podirajo police. Ja, se strinjam. Ja, in tukaj mislim, da bi moglo biti ena huda, ena hud nadzorno na tem področju. To se mi zdi, no, jaz sem delala z zavarovalništvo dolga leta in točno dobro vem, tako kot je gospa Ana tudi povedala, zakaj sem šla iz zavarovalništva, tako ki tudi Ana povedala, zakaj šla iz bančništva. Ne? In to je tisto, kar je mene najbolj recimo motilo na terenu. Ker potem tisti, ki hočemo delati fair, smo v luči zasenčenih teh ljudi. Je res. Ja. Super komentarji tudi strani Dušane Findajzen iz Slovenske univerze za tretje življenjsko obdobje. Dušana, včeraj sem na Facebooku zasledila objavo, da vi že 20 let tudi delate na področju finančne krepitve, finančne pismenosti in verjamem, da je tako, morda temu takrat še nismo tako rekli, ti termini finančna pokrajina, finančni stres, to se pojavlja v zadnjem času, ampak zanimivo mi je in Dušana, te izzivam, vi preučujete tudi to ta vidik skozi literaturo, v literaturi imamo jude, ki,
so znani, da znajo prodajati denar in ga tudi pridobivati in tako naprej. Bi nam kaj povedala, Dušana, o tem? Izvoli. Ja, to, da sem se začela jaz sama ukvarjati s vprašanjem finančne pismenosti, to je pravzaprav rezultat tega, da sem se ukvarjala s transakcijsko analizo in se mi je zdelo, mislim, da to znanje posega na vsa polja življenja. Kasneje sem naletela na neke bolj ali manj priročnike, tudi z napačnim naslovom Psihologija denarja. Vemo, da psihologija se vendarle ukvarja z ljudmi, ne pa z denarjem. No in potem smo včeraj, se mi zdi, izpeljali torej neko konferenco skupaj z Inštitutom Prelom, Inštitut za družinsko terapijo, in to je inštitut, ki se ukvarja z prezadolženostjo in prezadolženimi. In ko sem jaz pripravljala svoj prispevek, sem se nenadoma zavedla, da pravzaprav je vprašanje finančne pismenosti, psihološkega odnosa do denarja in tako naprej najbolje prikazano v umetnosti. In to so lahko filmi, to je lahko glasba, to je seveda tudi najpogosteje književni prispevki. In recimo meni je bilo zelo zanimivo na novo odkrit Tomasa Manna in pa njegove Budenbrookove, kjer se je v bistvu izkazalo, da tu deluje ta psihogenealogija, da prinesemo recimo neke vzorce ravnanja z denarjem od prednikov, ki jih celo nismo poznali, da ne govorimo seveda o starših in pa drugih pomembnih odraslih. In da obstoja tu nek cikl, to je tisto, kar je mene pritegnilo kot nekaj zelo novega, da obstoja cikl, ko recimo neka generacija ustvari denar, druga generacija poskuša biti približno tako dobra kot prednik, pa ji ne uspe, in tretja generacija je pa tudi zato, da denar porabi ali zapravi. In jaz sama sem enkrat potovala z nekom iz Budimpešte, ki mi je razlagal svojo zgodbo in imel približno moja današnja leta, in je rekel, da je bil na poslovnem pogovoru, ker poskuša pridobiti denar, ki ga je z nespametno potezo zapravil in ne bi želel, da bi njegov vnuk rekel, ded nas je spravil na beraško palico. Tako da jaz mislim, denar je vse posod. Vse okrog nas, mi nismo bili pozorni nanj, ker smo imeli državo. Država jo je ustavila, ja. Škoda, ker je zanimivo. Nam pa žal minute polzijo skozi prste in bom morala žal na tem mestu dr. Dušano Findeisen, ki ima vedno zelo, zelo zanimive poglede, ustaviti in se zahvali tebi, Ana, za to izjemno poučno, za ta izjemno poučen pogovor, dialog in hkrati tudi seveda predstavitev in poziv vsem nam, da začnemo danes, kot sva rekli, ravnati z denarjem drugače, se obnašati drugače, postati krepki, stabilni, čustveno močni. Hvala tebi še enkrat. Hvala. Tako, mi imamo odmor do 15 do druge ure, se pravi dobrih 10 minut, tako bomo raje rekli. Se vidimo, 15 do 13.